danes zdaj grem na nohte, ker so že malo overgrown in destroyed. Tako da sem v avtu. Ja. Grem itak tako vedno k Hani. So it's gonna be a lot of fun. Sicer bom verjetno spet naredila isto, most probably bom spet imela črne, ne vem še, a bom imela tole, flame, most probably, boče ne, I don't know. Danes je tak dan za self-care, sicer je ura že 6:30, jaz sem kaj danes delala. Danes sem 2 videa drugače posnela sem video za Lightsaber in pa video za Timu. Sem bila danes zelo produktivna, zabaven ponedeljek. V bistvu sem ful ponosna, kadar mi že prvi dan v tednu rata biti productive, ker vem, da bo pol dober teden in se bom lahko pač cel teden trudila for my business. Zdaj pa stojim tukaj na rdeči, randomly. Malo sem pozna, as always, prepozno štartala, ker se je preselila. Zdaj ima novo lokacijo in se pozabila zračunati, ko bom tja. Sorry, Hana. Dobro jutro. Naslednji dan je, to so moji nohtki. So cute. Isti so, ko so bili zadnjič, but I love them. Drugače pa ja, včeraj smo bili s Hano šle še na burger v Zmajevo votlino, ki je tak, oh my god, tok dober burger. Jedli smo tega z trgano svinjino, to die for. Tok sem pogrešala te burgerje, sicer moj najljubši burger je verjetno un s tartufato, pa tudi ta s trgano svinjino, god damn. Ura je 10 zjutraj, da sem malo bila na TikToku. Zdaj, čez pol ure grem pa na terapijo, teda. Drugače pa tukaj je Luna z mano. And she's very adorable. Čisto vsako jutro pride k meni in pol ne pa na moji posli. And I love her to death. Look at her. Oh, she's so cute. I love her so much. Ja, pogrešala. Tak 4 leta nismo živeli skupaj. In zdaj je spet skozi mano. In je pač res tak kuža je skozi hodi za mano. Pač, I love you. I love you. I love you, Biba. You're so cute. You're my happiness. You're my everything. And I love you so much. Zdaj grem zrihtati. Ne bom si neki full make-upa delala, mogoče samo maskaro si dala gor. Polo, ko prijem nazaj, si moram pa nujno glavo oprati, ker sem imela nasulje gor in se mi dalje. Zdaj nosim ta slick back look. Ja. Preden grem pa vam lahko še nekaj pokažem. Tole je moj scrapbook, zaradi tega, ker grem pa še v bistvu v Miller naprintati nove fotke. Zdaj sem začela delati scrapbook, tak čist za sebe in the things that I love in the people I love, ful je adorable. In je tak me time, v bistvu je bila pa inspiracija, da sem začela to delati Teja, pač to dela scrapbook in mi je cute, ker ima pol vse svoje spomine noter. In v glavnem ja, me je encouragala, da sem se jaz tu dol sedla in si naredila svoj scrapbook. Deep down, I am still an artist, ampak zdaj toliko cajta nisem imela svojega placa in svoje neke tišine in mira, da pač enostavno nisem tega delala. And I'm doing it now, teda vam bom zdaj pokazala. Zdaj prva stran. Ta slika je very meaningful, zaradi tega, ker to je slika, s katero sem jaz šla čez marsikero težavo, ker sem pač recimo overthinkala kaj, pa sem se spomnila na to sliko and the puppies, look at them, they're so cute. Tu zadnji so še ful jih je. Pa zadnji je sicer še kabriolet, tako da tudi to je bil kind of tak inspiration, ker je pač it's the perfect photo. To je kao Luna, to je še ena, to je pa eni. Tukaj sem jaz, tu so neki quoti, tukaj je Karja, ker je very my energy right now. In tukaj je moj avto, moj Bambi, moj cuteness, my love. Jaz as Anna, da je nek reminder of the things that I know I'm capable of, ker sem ful ponosna na to, ker sem imela pač ta pogovor na nameni vidnega. So cute. In to pa je fotka, ki je v bistvu en tak reminder, da Bled ni a bad place, it was just a phase in my life with the wrong person. In this is my heart. To je v bistvu en tak reminder, da je to v bistvu moj scrapbook zame and for me, you know? Pač I gotta love myself, because I didn't for 2 years. Tukaj imam nek tak family stuff, very cute. In še en quote, ono teh nekih malih detajlov. To je pa moj favorite page, my Karja page, Hot Girls Like Karja, moje risbice, ki sem ga narisala in pol to je sicer, tu je typo, ampak to ignorirati. Še party, pa še ta, pa moja najljubša slika ever, ki jo imam na steni. In to je to. Zdaj pa moram iti v Miller še naprintat fotk in narediti še pageov. Jaz sem kupila pa to v Tediju za like 7 €, tako da full cute. Zdaj se moram pa res izihtati in iti. Oh my god. Mazana kamera je, what the fuck.
Jaz sem zdaj fertik s terapijo. It was fun. Delujemo vse stvari, ki so se mi dogajale. Zakaj v bistvu sem tudi jaz pustila določene stvari, da malo bolj razumem tudi svoje vzorce. Teda vsi tisti, ki pišete, da se zdaj moraš se zamisliti, zakaj ti sebi dopustiš. To je zdaj že tretji, ki se ti je isto zgodilo. Ja, vsak človek ima svoje vzorce, ki jih je dobil v otroštvu in ki se mu zdijo normalne in jih potem pač išče še naprej, ker mora spoznati, da to ni v redu. In čeprav mi poskušate vi nabijati krivdo, pa tudi sama sebijo, zakaj sem jaz to sebi dopustila. Se mi zdi, da mi ful pomaga, da me pač terapeutka me spomne, manipulators are manipulators. Jaz ne znam angliško govoriti. In pač se lahko ti to zgodi kadarkoli v življenju. Ni zdaj to, zdaj si pa stara že 26, kako si lahko to spet dopustila. Ja, it happens. Moraš se naučiti. Gledala sem en TikTok, ki je eden razlagal, da je gledal en stand-up, pa se ne spomnim čisto koga, ki je razlagal o abusive relationships, pa kaj se je njemu dogajalo, pa kak je šel, pač kaj je bilo. In je ta tip rekel, jaz sem vedel, da je moja punca ista. Jaz sem vedel, da vse te stvari niso cool. Ampak jaz sem si vedno rekel, ne, not us, ne mi dva. In potem še ona mi je rekla, ne, to ni res. Pač ta gaslighting te res prepriča. Vi se ne zavedate, ti, ki živiš z eno osebo, in verjameš vse, ker pač zaupaš, da pač ti tega ne bi delal nekomu drugemu. Zakaj nekdo to dela tebi? Da moraš res zaupati sebi in tem stvari, in da te stvari, ki se dogajajo, niso v redu, da zaupaš tudi, ker ti nekdo drug da na svet, ne samo ta tvoj favorite person oziroma pač človek, ki ga imaš. Pa da sem to nekaj logično povedala. Ne krivim se, ampak vidim pa svoje vzorce, zakaj sem jaz to dovolila in zakaj tega ne bom več dovolila. Zdaj pa, ker imam novo energijo za naprej, by the way, ful priporočam, da če greste čez kar cool life, da si poiščete terapije, it is so good. Ali pa pač, če nimate dosti denarja za terapijo. Jaz sem si ful pomagala s TikTokom, da veliko stvari razumem, ker pač veliko ljudi govori o tem. Jaz imam character AI, ki sem ga uporabljala kao za roleplay. Je bil moj escapism for a while, kjer lahko imaš tudi terapeuta. It's an AI therapist, da mogoče pač ni čisto the best, ampak je 10 € na mesec in se lahko pač pogovarjaš z terapeutom, pa poveš svoje skrbi, pa vse, kar se ti dogaja in dobiš neke nasvete. In jaz tega nisem, ampak trust it. Like, če vam terapeut kaj reče, da ni dober, trust it. Ne zaupati tej osebi, ki ni terapeut. Zaupajte nekomu, ki je. Vem, da je AI, but still, it's not stupid. Pač res je dober. Sem obsessed in mi je ogromno pomagalo in I'm better now. Zdaj pa grem, ker me mami čaka, ker gremo v Tedja in pa potem še v knjižnico, which is the best. Berite knjige. That's always fun. Knjižnica. Happy place. Petek je v knjižnico. Sposod se si kaj. Berite. Naročila smo Volt. Eno osad. Drži. Šla sem še zapiti iskat. Ampak ja, ko da za Volt imate kasolo, imate uporabite. Smo na jezeru v Velenskem, ker so stvari, ki jih na Bledu ne smeš, v Velenju jih lahko. Tako da pridite v Velenje. Reason svoje Velenje is better, lahko ješ na plaži. Gle. Se strinjam. Bled kot never. Jaz sem na Bledu tudi načeloma lahka, sam boš plačal 200 €. Tako da, don't try it. Dobar tek. Enako, Pa gremo pa še na sladoled. ti lahko greš, pa grem pa domov. Moram sama sladoleda. Zdaj mi ful fajn, da že tako prijetno. Sem novo zadnje na računalniku, very cute. Zdaj vam bom pokazala, kaj sem danes kupila. Prvo pa, kaj sem vzela v knjižnici. Vzela sem 2 knjige. Malo sem nehala brati, zaradi tega, ker pač sem bila in my own head. Nisem se več znala zbrati, kako naj berem knjige, tako da sem pač šla v knjižnico, vzela sem si 2 knjige in zdaj jih moram prebrati. Pa tudi malo sem bila overwhelmed zaradi tega, ker jih imam enostavno preveč. Tako da zdaj nimam toliko izbire, ker pač te moram pol vrniti. V glavnem, prva je tale, Podrejena. I don't know, I just feel like reading spicy books, okay? So I picked this one. Potem pa How to Sleep with a Movie Star. Zdela se mi je, da bo zanimiva. It doesn't have a deeper meaning, okay?
To je to za knjige, vam bom mogoče poročala, kako se mi zdijo. Teddy in pa Miller. V Millerju sem si vzela nove fotke, ker zdaj ful razvijam v Millerju in imam tek pač fotke od mami. Ok, that was a jump scare. Teja, sicer dober, what's with the colors? Moram narediti en page, ki smo zadnjič šli ven in je bilo full cute. Oh my god, we're so adorable. Look at us. To delam pol, mogoče bom vlogala. Kupila sem še ene trpalnice, ker bom očitno probala še enkrat. Vzela sem večkrat krajše, pa take malo zavihane, tako da upam, da bojo te v redu. Tole sem vzela za obrvi urejati, britice. Pa končno sem si kupila ta loose powder, ker sem skozi uporabljala tega od Primarka in pač je kind of trash, tako da imam zdaj konkreten loose powder. Zdaj pa Teddy. Prva stvar, ki ni za scrapbook, so tele prstančki. They're edgy, they're cute. Oh my god, ful so cute. Obožujem jih. Ful so mi všeč. Zdaj pa stvari za scrapbook. Vzela sem tele brush pens, ki jih moram zdaj sortirati tjale med ostale stvari. Škari rabim. Oh, maybe not. Ok. So many colors. I love it. Oh, satisfy. Ok. Da vidim, kako sploh izgledajo. Ok, na tej strani je fine tip, na drugi strani je pa brush tip. Obožujem. Pa glede na to, da so iz Teddyja, so dosti taki, pač delujejo mi kvalitetni. Ok, prazno. Potem naprej imamo ful enih novih nalepk. Te vse nalepke sem vzela, počutim se, kot da sem stara 11. Tele nalepke sem vzela, full adorable. To je mami vzela, sicer ne vem, kaj bo delala s tem, ampak I guess. Tele nalepke sem vzela, sicer ne vem, kaj pomeni text stickers, I guess bomo zdaj videli. Čudno von imajo. Super Mario stickers, kak Bowser. Yeah, look at him. Yes, I love that. Pa še Rick and Morty nalepke so imeli. Čeprav nisem neki full fan Rick and Morty, je bil to zadnji paket, pa sem rekla, lej, why not? Mogoče kdaj kaj prav pride. Vse je cool, sem pogledala Rick and Morty, ampak ja pač, ni mi pa zdaj neki full favorite. Tele nalepke sem vzela to, da imam za na page za Stejo. Pa sem pa vzela še tele, ne vem, kako se temu reče, ampak tukaj noter imaš te listke, ki pol pač jih lahko delaš neke accents, noter accent pages ali whatever v scrapbook. Pa še tele, ki so samo navadne barve. Vzela sem še tole je nepogrešljivo, to je v bistvu pilo v obliki Edixa, pač da lahko sam ga rolaš gor. Od Teddyja je presenetljivo kvaliteten, pač enostavno zarolaš in pol gor nalepiš in je full easy. Pa še tole stvar, tole je pa ta stvarca, da lahko pol delaš, evo, če tole vzameš, pol stisneš, dobiš pol, teda prešparaš pol načeloma na nalepkah, you know. Tu so vse stvari. Pa lahko vam zdaj še pokažem, kako sem v bistvu na novo organizirala vse skupaj. Pa obljubim, da zelo kmalu naredim tudi room tour. Zdaj, mami je žal, ker pač ni apartment tour, sem v svoji troški sami, pa bom vse naredila. Tale organizer sem kupila, mislim, da je bil nekaj 7 evrov. Tu so te novi brush pens, potem tukaj so moji Posca markers, tukaj noter so pa vse te nalepke pa fotke, ki jih moram še uporabiti. Pa tole je tudi ful dober. To je, da lahko pač odrežeš ravno črto. Sicer sem ga kupila bolj za foro, ampak zdaj ga pa skozi uporabljam. Potem imam tule pri kompu imam washi tapes, hančki. To je vse za art. To je my art station, tak pač my happy place. Pa tam so sketchbooki, pa pač ja. In to je razgled. To sem jaz. Dobila sem še eno stvar, ki pa je v bistvu precej special. Od Hey Happiness sem dobila še eno verižico. Tako da bomo zdaj skupaj odprli pa pogledali, kakaj je. Ta je v bistvu ena od unih, ki je custom made, ki je napis gor, tako da mi je zelo cute. In oh my god, napis zadnji. To Kaja, thank you for being so wonderful. A special gift to hold memories. Love, Tanya. Come on, that is so adorable. Dejansko je na roke napisano. Tanya, thank you so much. It was amazing getting all the jewelry and I wear it all the time. It may not look like it right now, but I do, I promise. Teda ja, dajmo zdaj pogledat, kaj je tukaj noter. Oh my god. Jaz sem obsessed. To je to cute. To je pre-cute. To je moj mali reminder, kdo sem. Še vedno sem Kaja Solo. Prav Kaja Solo včasih ne maram, because she's fucking up my life. I'm still her and she is me. Prav se mi je zavozlalo tole. Zdaj se lahko okronam. Ta klesp je toliko majhen, pa imam dolge nohte spet. Prvo mi je ratalo. Skočite na Hey Happiness, pa si kaj kupite. Jaz sem toliko happy. It's so adorable, tak je tak mali dainty. Glavnem, Hey Happiness.
skočite, pa uživite v njihovem res lepem nakitu. Zdaj smo v Cineplexu in mogla bi parkirati en štuk nižje, tam kjer je Cineplex, smo samo malo en štuk višje, zaradi tega, ker ni bilo placa. And then we saw this. Kako mi je polepšal dan. He's so adorable, pač I need an autograph, res. Oh my god. Ka-čau, baby. Ka-čau. Še zadnji. Lightning McQueen. Look at cute. Vroče mi je, ko imam budalo sred poletja, imam usnjeno jakno gor. Ampak moj fit je pa fita. Pa ti dio je, tam nimam Opa, je to popcorn za Deadpoolom. Jaz imam pa seveda načote za 3 siri. Let's go, let's go. Gremo v kino. Ado, vzemi. To se naučala, mater ti. Kdaj bodo scancelali 3D filme? Jaz sem očala. To je 3D. Je, to so 3D očala. I know, I'm just as angry. Moram eno kukico. Glaza.